Hojla, hojla. Ura je 5:46 na postaji Ljubljana Tivoli. Čaka vlak, ki bo prišel ob 5:53 za smer Udine. In odpeljali se bo z njim do Sežane. Prišel bo iz te strani. Prispela so v občine, sedaj greva kar peš proti Trstu. Drugače so hotela iti na ta tram oziroma tramvaj, vendar danes, ker je 1. maj, lahko celo da tramvaji ne vozijo. Tako da bo očitno morala iti kar peš. Vendar nič za to. Ja, nažalost sva ugotovila, da tramvaj danes ne vozi, ker je pač praznik. To je pisalo ob meni, ob cesti bil en znak, tako da mislim, da nisva nič izgubila, bova pač zdaj šla po drugi poti do Trsta. Tle se že vidi lep razgled proti Trstu. Vidite dol. Zdaj grejo tle malo po tej poti, na polni poti, potem se bo pogledala še malo Trst iz te razgledne točke. Zatem se bo pa peš odpravila v Trst in na ogled mesta. V daljavi vidimo tudi tisto zaseženo rusko ladjevje, ki tukaj sem imel že cca 3 leta. Na Polanovo pot. Da so prehodila po tej poti, tukaj so te plezalne steze. Na levi strani, ko so te kamenje, v daljavi se vidi grad Miramare. Po tej poti tukaj gor gremo pa do Cerkvice. Sedaj greva pa do Cerkvice po tej potki. Je kar kamnita in dost zaraščena. Sem že mislil, da so tukaj ene kače, ker je dost podobno. Tako da ja. Zdaj sva prišla tle do točke Vedeta Italija. Tukaj je 332 metrov, ravno toliko kot Cerkno na Primorskem. To je nek razgledna
razgledna točka. Tu so verjetno bili kakšni stražarji, ki so imeli nek pregled nad celotnim dogajanjem. Dejansko zdaj tukaj vidimo Sežane iz te smeri, potem so občine. Iz občin se pripeljemo bodisi z avtom, tramvajem ali pa peš, gremo tam dol in se potem spustimo v samo jedro mesta Trst. Potem imamo pa možnost, ali da gremo po tej napoljenovi poti spodaj in se potem dvignemo in krožna pot in pridemo na to mesto, kjer sem sedaj, ali pa da se spustimo do samega centra mesta in zatem, da se tik ob obali, kjer je pohodna pot obali, na kar lahko pridemo tudi do kastel grad Miramare. Midva bova od te točke šla nazaj po poti, torej po tej poti, ki smo prišla, do kastela di Miramare in od tam se bo potem z avtobusom vrnila nazaj v samo jedro mesta Trst. Kajti celotna trasa od Trsta, od Miramare do Trsta je dolga približno 15 km in to vzame približno 3 ure in še nekaj. Tako da to je ena izmed opcij. Še zadnji koraki in se povzpnemo do cerkvice. Evo, še zadnji koraki in prispeli na cilj. Tu je ta cerkev, bolj sodobna. Tle vidimo še en kip v daljavi. En kip v daljavi. Tukaj bo verjetno tudi zelo, zelo lep razgled. Malo vode za ofrišati, za kuškati. Evo, tukaj pa zelo lep razgled. Poglejte ta lep razgled, pa to je neverjetno. Pa to je neverjetno. Kvari.
Zavijte desno na Via Beirut, na točko. Evo in prispela sva iz gozda, prehodila sva približno 300 stopnic in sedaj sva skozi te vrata vstopila v območje Miramare. Tukaj so te vrtovi in na koncu tega vrta pride pa dol pride pa grad. Res zanimiva stvar. Imaš tudi ti kaj za povedati? Snimam. A so vsi? Ful je večji, kakor dejansko si mislil. Takole. Šli smo zelo. Evo, zdaj pa iz samega mestnega jedra Trsta. Zdaj smo lih iz McDonald'sa, ki je bil v tej stavbi. Zdaj gremo pa na vrh te vzpetine, da malo vidimo, ko je še kaj gor.